Mirno sobotno jutro je ob 8.25 prekinil alarm. V Zburah, nedaleč od središča vasi, je zagorelo gospodarsko poslopje. Vsega minuti in pol so do gasilskega doma že prišli prvi operativci. Na samem kraju dogodka so bili v 5 minutah. V roku, to se pravi 10 minut, smo imeli na sami vaji zagotovljenih 14 operativcev. 9 minut po alarmu so na prizorišče vaje namreč prispeli operativci osrednjega občinskega društva iz Šmarjete, nekoliko pozneje še iz Bele cerkve in Orešja, ter se s skupnimi močmi spopadli z zahtevnim scenarijem nenapovedane vaje. Od gašenja in dovajanje vode iz potoka do poškodb gasilca ter iskanja pogrešanega. Ja, za potek take vaje smo se predvsem odločili iz razloga, bom rekel, dejanske pripravljenosti in pa same odzivnosti enot v GPO Šmarješke Toplice. Tudi domače društvo, ki smo organizirali to vajo, razen 3 posameznikov niso bili seznanjeni z vajo oziroma z alarmiranjem. Prav zato so rezultati vaje, v kateri je bila natančno zabeležena vsaka podrobnost, še toliko bolj razveseljivi. Lahko rečem, da sem zelo zadovoljen z odzivnostjo, z pristopom in na zadnje tudi znanjem posameznih operativcev. To pove, da sodelovanje je dobro, odzivnost je dobra in da gasilci smo pripravljeni vedno. Zelo organizirano, predvsem pa po hitrem postopku je to poteklo, tako da je res vse v najboljšem redu. 4 prostovoljna gasilska društva v Šmarješki občini skupaj premorejo okrog 100 operativnih gasilcev. Tokratne vaje se jih je udeležilo 23. Današnja vaja je pokazala, da v prvem moment sigurno lahko zagotovimo zadostno število ljudi, kateri bi primerno posredovali v vsakem dogodku, ki bi se pač zgodil na našem območju. Zaradi odzivnosti, ustrezne usposobljenosti, znanja, opreme in nenehne pripravljenosti priskočiti na pomoč ljudem v stiski, so občani prav gotovo v varnih rokah, še zagotavljajo gasilci. Na pomoč!